Zdravo, zdravljeni v novo epizodo Tinetova delavnica. Danes namo Niko Šrajfale, mo vam pa pokazal, ko morate imeti sebo, ko te skozi pripravljene, če se kakoli zgodi. Pač, ali, kako naj to povem. Glavno, en rukzak, si gorski kolesari ga nosite ponovadi sebo, ma noter meh, gdje imate vodov, ali pa pač kakoli, što se ofnose, te pa še ostale stvari, kar morate imeti noter. To pa je to. Moje rukzake so skos noter sledeče stvari. Imam sebo snemalca, za dojzeti gume, če imam slučajno defekt. Imam sebo eno zračnico, za zamenjate. Poleg zračnice imam ponovadi še ena male flikica samolepilna, če imam slučajno več defektov, kako enega, ko še lejko s tem pokrpam zadevo. Še ena pomembna stvar, multitool z različnimi imbusami, drugimi stvarmi. Pa eno malo pumpico, skerfno pumpate gumo. Te pa, ko še ga sebo vnosim, je en del veriga, pa linke za vkiper dati verigo, če se slučajno strga popolte. Na drugim imam v rukzak je še tudi notri, kak še honza plasta, če se kakoli zgodi, kolejko na hitro. Doj zalepen, en nož, ne vem, za koj ga sebo vnosim, samo rad ga sebo vnosim. To je to, ko imam od orodja, poleg vsega toga imam še skozi sebo eno rezervno flašo, gdje imam noter vodov, če mi slučajno svali, tukaj kot tudi imate sebo kakšen energijski napitek, ali pa kakšno pivo, tudi naj napačno sebo vzete. Tako to ste zadeve, kar vam priporočam, ko imate skozi sebo. No, kako naj to povem, fajn je tu imeti kakšne pejne za sebo, če najdete gjer kakšne dobro gostilno, ki se lejk stavite na pive. To je to za gnešno epizodo, se vidimo drugič. Gaz dole!